Tornado. U meteorološkom svetu je tornado znan kot eden najintenzivnejših in najuničujočih vremenskih pojavov. Tornado je silovita se vrtečica zraka, ki se spusti iz nevihtnega kumulonimbusnega oblaka in se dotika tal. Zaradi kondenzacije vodne pare ter dviganja oblakov prahu, kamenja in zemlje, ki ga potegne v vrtinec, postane tornado viden, pri tem pa lahko zavzame najrazličnejše oblike. Najbolj pogosta oblika je lijakasta oblika, lahko pa ima tudi obliko opletajoče vrvi. Območje vrtenja tornada je širše, kot je vidni del tornada. To je njegov lijakast oblak. Tipični primer lijakastega oblaka predstavlja le približno devetino celotnega območja, ki ga zajema vrtenje tornada. Tornadi so med seboj zelo različni. Njihovi premeri so od nekaj metrov pa do več kilometrov. Do sedaj največji tornado je imel premer 4 kilometre. Njihove poti so lahko dolge tudi več 100 kilometrov. Najdaljša pot tornada je bila do sedaj 470 kilometrov. Trajajo lahko po več ur, premikajo pa se lahko s hitrostjo več kot 100 kilometrov na uro, medtem ko vetrovi v njih lahko presegajo 500 kilometrov na uro. V tornade so opazili skoraj po vsem svetu. Največ so jih našteli v Združenih državah Amerike, v tako imenovani aleji tornadov, ki obsega pokrajino Teksas čez Oklahomo in dele Nebraske. Lokalno največ tornadov se pojavi v južnem Misisipiju in Illinoisu in Indiani. V Združenih državah Amerike letno naštejejo 900 tornadov. Rekordno je bilo leta 1992, ko so našteli kar 1297 tornadov. Najhujši so aprila, ko so temperaturne razlike med toplim in vročim zrakom najvišje. Potem pa Po Evropi. v Evropi se tornadi pojavijo največkrat v Veliki Britaniji. Pogosto pa se pojavijo tudi v Sloveniji. Zadnji tornado v Sloveniji je bil leta 1986 na Notranjskem, ko je za seboj pustil 34 km dolgo in od 100 do 300 metrov široko sled. Pri tem pa je najbolj prizadel vasko Tedrščica. Poleg materialne škode je za tornade značilno, da za seboj pustijo tudi smrtne žrtve. Tornadi so močno povezani z močnimi nevihtami. Tornado nastane iz supercelične nevihte. Območje rotirajočega vzgornika pravimo mezociklon, ker v zgornjem delu oblaka veter piha iz druge smeri kot v spodnjem delu oblaka, je za supercelične nevihte značilno, da se padavine ne pojavijo v območju, kjer vzgornik dovaja topel in vlažen zrak v oblak. Nevihta se tako ne zaduši in lahko traja tudi več ur. Zaradi močnega vzgornika, ki lahko piha tudi s hitrostjo več kot 150 km/h. V nadaljnji fazi se še iz nepopolnoma jasnih vzrokov iz sredine mezociklona rotacija prenese na tornado. Le ta se začne spuščati proti tlom. Ker je tornado sedaj ožji, pa so hitrosti vrtenja tornada večje kot v mezociklonu. Bravo.